Živijo in dobrodošli v Sladki akademiji. Danes bomo pripravili recept, ki me spomne na moje kulinarične začetke. Delali bomo presno čokoladno pito s figami. Ravno presne sladice so bile razlog, da sem sploh vzel v roke kakšen recept, to je bilo 12 let nazaj in končno kaj skuhal. Do takrat sem bolj kot ne jedel samo na študentske bone. Eden izmed rezultatov tega je tudi tale seksi knjiga Seksi presne sladice. Ena izmed najbolj prodajenih knjig presnih sladic v Sloveniji. In v bistvu mi bomo danes naredili recept iz te knjige. Mogoče ga bomo malo spremenili, malo updatali, ampak dejmo se kar lotiti priprave. V posodo mešalnika stresemo mandlje in datlje. Dodamo cimet in kakao v prahu. Osnova za presne torte pa za presne pite je ponavadi kombinacija kakšnih oreščkov in suhega sadja. V našem primeru so to datli in mandlji. Datle vzamete take bolj mehke, ker se lepše zmešajo v multipraktiku, če dobite pa tiste malce bolj suhe, jih pa narežemo na kolute, namočimo v mlačno vodo za kakšne pol urce, eno urco, da se zmehčajo. Potem pa naredimo tole. Zdaj pa še malce soli in zmiksamo osnovo. Takole, tole je zdaj narejeno, nekje 3 minute približno je treba tole miksati, sploh če ne uporabimo mletih mandljev. Zdaj pa da pogledamo, kako vemo, če je naša masa za osnovo dovolj v redu. Lahko se namreč zgodi, da so datli preveč suhi in če jo takole stisnemo med prsti in obdrži obliko, je ok. Če se slučajno zgodi, da ne, lahko dodamo kakšno žlico vode, kokosovega olja, agave, mogoče malce več datlov, skratka nekaj sočnega, da bo zadevo povezalo. Osnovo za pito sedaj prestavimo v pekač dimenzije 20 cm. Osnovo za pito lahko oblikujemo, v bistvu najlažje jo oblikujemo z rokami, pa fino je, zelo pomaga, če si malo roke zmočite z vodo prej, da se vam masa ne bo lepla gor. Je pa tole 20 cm model za pite, lahko bi pa uporabili tudi 20 cm model za torta. In oblikujemo pito. Zdaj bomo pripravili kremo. Osnova je avokado. Prva stvar pri avokado je, da moramo imeti zrel avokado in to lahko preverimo tako, da odstranimo tale pecelj in če vidimo noter tako rahlo zelenkasto, mogoče malce protirjavi, meso, je avokado najbrž zrel. Pa seveda tudi na otip mora biti rahlo mehak. Če pa avokado slučajno ni dovolj zrel, pa priporočam, da ga dodate v papirnato vrečko skupaj z jabolki za 2-3 dni in bo dozorel hitreje. Avokado prerežemo, mu odstranimo koščico in odstranimo meso. Vse skupaj dodamo v posodo mešalnika. Dodamo kakao in agavin sirup. Še kokosovo olje in vaniljo. Kremo za pito bomo pripravili na osnovi avokada, kateremu sem dodal kakao. Notri imamo še agavin sirup, ki ga lahko nadomestimo z javorjevim ali pa medom. Dodal bom še malce vode, noter imamo pa tudi še malce vanilje in kokosovega olja. Kokosovo olje bo pa poskrbelo, da bo krema prav fino strdila se, tak lušten mehek mus bo nastal. Deci vode. A ja, pa da ne pozabim, jaz bom dodal še malce popra, ki gre ful fino skupaj s figami. Lahko tudi spustite, če vam ni všeč, ampak poskuste, bodite drzni.
Nadev za pito dobro premešamo, tako da ne bo več nobenega koščka avokada. Vse skupaj dodamo kar direkt čez osnovo za pito in izravnamo z lopatko. Pita je zdaj pripravljena, čist simpla, ne? Zdaj pa tole damo za 20 minut v zamrzovalnik, toliko, da bo kokosovo olje v kremi malce strdilo vse skupaj. Tik preden jo postrežemo, bomo pa gor dodali še rezine fig. Na vrsti so še fige. Te narežemo na četrtinke ali pa na kolute. Namesto fig bi lahko uporabili tudi kakšno drugo sezonsko sadje, recimo maline bi bile top. Pita je končno pripravljena, pogledajte, če ne zgleda čudovito. Zdaj si pa sam predstavljate, da ugriznete ven tale kos, najprej vas pričakajo slastne, sočne fige, spodaj kremna, čokoladna krema iz avokada in kakava, čisto spodaj pa imamo hrustljavo dno iz mandljev, datljev in cimeta. Nebesa. Danes imam za vas tudi nagradno igro. Spodaj v komentar mi zapišite, na kakšen način si pa vi najraje prevošte tele fige, zato ker same, v kakšni solati, mogoče s pršutom, sodelujete pa lahko za nagrado, sicer mene oziroma knjigo Seksi presne sladice, v kateri najdete kar 40 presnih receptov. Zdaj pa hitro pejte na resto figo, pito, figovo pito in uživajte. Čau! Danes bomo pripravljeno tako prav posebno sladico, ko mene popelje malo nazaj v nostalgijo, v preteklost. Kaj? Mene popelje...